veliko odličnih mladinskih oddaj. Se nimam jaz rojstnega dneva. Kdo pa? Ja, radio in televizija. Torej, radio in televizija na še veliko odličnih otroških in mladinskih oddaj in naj postanejo tvoja pomembna misija in prihodnost vizija. In ne pozabi, da so mladi gledalci tvoja prihodnost. Vse najboljše! Kaj novo podarilo? O, modrost. Jaz bom dobila.